Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni pri spremljanju dogodkov dneva. Mestni občini Celje mednarodno priznanje za projekt Poslovna cona Trnovlje Jug. Na Vranskem prižgali praznično razsvetljavo in poskrbeli za glasbeni in zabavni program. Miklavžev gala koncert celjskega plesnega orkestra Žabe. Celjani v Kidričevem prvič letos proti Aluminiju do zmage. Rogaška v tekmi preobratov klonila v Spodnji Šiški. Mestna občina Celje je na svetovnem kongresu podjetnikov v Dubrovniku prejela zlato nagrado in priznanje Global Lokal za ustvarjanje spodbudnega poslovnega okolja za razvoj podjetništva v srednji in jugovzhodni Evropi. Celjska občina je priznanje med 102 kandidatoma iz 7 držav v kategoriji najboljše lokalne skupnosti prejela za projekt Ekonomsko-poslovna cona Trnovlje Jug. Mednarodnega priznanja za projekte, ki spodbujajo razvoj gospodarstva in podjetništva na področju srednje in jugovzhodne Evrope Global Local smo na mestni občini Celje zelo veseli. Predstavlja potrditev pravilnega pristopa pri umeščanju nove poslovno-ekonomske cone Trnovlje Jug in hkrati močno spodbudo za nadaljevanje pri dejavnostih, ki bodo podpirale razvoj gospodarstva in podjetništva na območju mestne občine Celje. Ekonomsko-poslovna cona Trnovlje Jug je inovativ naravno zaradi prepleta obstoječe poslovno-ekonomske cone in nadgradnje z novim območjem, ki mu že v naslednjem letu dodajamo 2 novi cesti, komunalno infrastrukturo in bomo omogočili širitev za nekaj mikromalih ali srednjih podjetij, ki bodo lahko tudi dobila zemljišča. S sprejemom občinskega prostorskega načrta pa ta projekt predstavlja dejansko vstopno točko za širitev večjega segmenta ta gospodarske cone, ki bo v končni velikosti obsegala do 19 hektarov novih zazidljivih zemljišč, kar je za potrebe gospodarstva mesta in regije izjemnega pomena. Na Vranskem so v petek zvečer v središču kraja prižgali praznične luči. Letos so se prvič odločili, da to naredijo na posebni prireditvi. Tako so v trgu postavili tudi stojnice s hrano in pijačo ter poskrbeli za glasbeni in zabavni program. Odziv je bil odličen, saj se je v trgu Vranskega trlo obiskovalcev. Takole poln je bil trg Vransko tik preden je županja Nataša Juhart o pomoči otrok s pritiskom na gumb prižgala praznične lučke. 2, 1, bum! Prižgali smo luči. En velik aplauz za našo božično novoletno okrasitev. Kot vedno na Vranskem imamo res enkratno vzdušje. Zelo sem vesela, da smo se opogumili in smo rekli, da privabimo na tak način ljudi danes na Vransko, da tudi pri nas, tako kot imajo že marsikje po dolini, da tudi pri nas naredimo en veseli prižig lučk. Zelo sem vesela, ker so se odzvala društva, mnoga društva, 12 stojnic imamo postavljenih, ena je tudi od naše občinske uprave, smo tudi mi dali nekaj od sebe, tako da bomo tudi mi nekaj tam ponudili. Tako da vidim, da odziv ljudi je velik, tako da mislim, da smo se pravilno odločili in bomo lepo šli skozi tale veseli december. Letošnja okrasitev kraja je podobna kot minula leta, a so jo vendarle nekoliko razširili. Vransko smo pa letos okrasili v glavnem s temi lučkami, kot so bile, nismo nečkaj posebej, smo pa res letos dodatno za vsako vas, kjer imajo javno razsvetljavo, smo vsako vas namenili tudi nekaj takelih lučk, tako da za vsaki vasi, kjer imajo javno razsvetljavo, da so tudi dobili kakšen okrasek, da imajo tudi tam nek pečat, ne samo tukaj na Vranskem. Sledila je še okrasitev božičnega dreveščka z okraski, ki so jih izdelali otroci in zelo verjetno je, da bodo kakšnega, ki so ga morda v petek bili doma, obesili tudi v teh dneh in tako še polepšali izgled praznične okrasitve na Vranskem. Živahno je bilo tudi ob stojnicah. Vsa društva so se odzvala, morali bi imeti še več stojnic, če bi želeli, da prav vsi, ampak preko celega leta so se vsa društva odzvala in so sodelovala pri kmečki tržnici, pri raznih drugih prireditvah, ki smo imeli, tako da sem res ponosna na njih in res to da zelo velik pečat našemu kraju in brez njih bi bilo v našem kraju, bom rekla, vse mrtvo, nič kaj se ne bi dogajalo, ker pa so oni tukaj, zato tudi naš kraj živ, skupaj pa naredimo potem lahko eno lepo zgodbo. In društva so res pripravila marsikaj
katero praznično dobroto, od toplih napitkov do piškotov in golaža. Vse ljudi dobre volje! Danes smo pripravili za otroke, imamo vroči kakav, za odrasle imamo pa, kako bi rekla, vransko izvedbo jabučnega zavitka, ki je alkoholna pijača. Hkrati pa tudi pečemo jabka v pivskem testu. To je tak na star način priprave jabke in pečenja, tako so ga včasih se pripravljalo, čisto enostavno. Pa dobro. Pri nas imamo sladki kotiček, imamo nekaj slanega, nekaj kokic in nekaj sladkega tudi za otroke. Letos smo se, mislim, da prvič dobili pri žigu lučk, tako da jaz mislim, da je to super in upam, da bo še drugo leto isto. Stojnic je velik, društva so se zelo pripravila, verjemite, da je bilo kar nekaj organizacije, pa da se je to skupaj spravilo, tako da sem zelo vesela, da je res tak obisk. Praznično dogajanje na Vranskem napovedujejo tudi v prihodnjih tednih. Imamo kar pisano, vse sorte se dogaja, imamo recimo tudi še ta zadnjo tržnico v letošnjem letu, tudi to nam je zelo dobro uspelo, potem so pa še razne predstave, igrice za otroke, potem obdarovanje otrok, igre za odrasle, tako da se bo še kar nekaj dogajalo tudi preko celega meseca. Na božični večer pa pred cerkvijo ob 18. uri pripravljajo še uprizoritev božične zgodbe z živimi jaslicami. Celjski plesni orkester Žabe, ki je bil ustanovljen 23. marca 1946, je v dvorani Celjskega doma izvedel Miklavžev gala koncert. Izvrstni instrumentalni zasedbi so se tako pridružile vokalne solistke Anika Horvat, Sandra Feketija in Neža Zevnik. Celjski plesni orkester ali Big Band Žabe se je ponovno nadvse uspešno predstavil celjskemu občinstvu. Tokrat na svojem prvem Miklavževem gala koncertu v četrtek 7. decembra v veliki unionski dvorani Celjskega doma, ki jo je občinstvo povsem napolnilo. V preteklosti so namreč več kot 20 let izvajali božične koncerte na sam Božič 25. decembra. 21 vrhunskih glasbenikov, med njimi številna doma in v tujini uveljavljena imena z koncertnih odrov, je navduševalo občinstvo z glasbeno literaturo domačih in svetovnih uspešnic. Pod taktirko Romana Fonde, staroste orkestra in dolgoletnega trobentača in saksofonista ter aranžerja in skladatelja, je celjski Big Band Žabe predstavil pisano paleto 18 skladb od jazz in revijske glasbe, od standardnih big bandovskih priredb do skladb, katerih avtor je ali je pripravil priredbe, tako sam dirigent Roman Fonda in sedaj že tudi njegov starejši sin Troj, ki je že stopil v čevlje svojega očeta tudi kot dirigent pri svoji lastni skladbi Trojan Bosa. Celotni koncert so izdatno popestrile tudi tri dame, vokalne solistke Anika Horvat, Sandra Feketija, obe že kar stalni gosti celjskih Žab in letos prvič tudi mlada Celjanka Neža Zevnik. Res sem vesela, da so mi dali to priložnost, da sem lahko z njimi nekako pričarala ta Miklavž še nekako v lepši luči, ta Miklavžev koncert in no, upam. Tako da res, meni je bilo fenomenalno, jaz upam, da je občinstvo uživalo tako, kot sem jaz. No. Bilo je lepo, bilo je čustveno, čustveno zame, zato ker Aniko vidim zelo poredko recimo in se takole na teh koncertih potem srečava in obujava spomine, tako da jaz sem vedno vesela, ko me Žabe pokličejo, klica od Romana sem vedno vesela in se mu bom tudi po mojem vedno odzvala, tako da polna dvorana, super publika, kaj drugega za reči. Kot sem danes povedala na odru, sem rada njihov inventar, zelo rada nastopam z njimi. Spoznali smo se, mislim, da 11 let nazaj. Bili so del tudi moje velike zgodbe v Piranu, ko sem imela veliko obletnico. Od takrat skupaj nastopamo in če le lahko me povabijo, za letošnji koncert smo se pa slišali med letom za eno drugo stvar, pa sem rekla Romanu, da bi želela biti tudi leto z njim. Ja, seveda, z veseljem. Tako da vsako leto je čisto sveže in novo doživetje. Kot nam je povedal Troj Fonda, sta z očetom Romanom program zastavila tako, da je tekel v pestrem menjavanju instrumentalnih izvedb in sklad z vokalnimi solistkami.
program izvaja smo naredili tako, da smo igrali najprej eno instrumentalno skladbo in pa potem vokalno skladbo, da se skladbe izmenjuje med seboj, ker če imaš preveč pevcev enega za drugim na odru, je lahko potem malce že dolgočasno postane. Zato je fajn, da se menjujejo skladbe. Skladbe pa določimo, v bistvu z očetom, z Romanom določimo vrstni red, in pa tudi pol se posvetujemo s pevkami, kjer je, če imajo one kakve želje, kaj bi pele, tako da na ta način v bistvu pridemo do programskega lista na koncu. Pa seveda prilagojeno malo tudi temu prazničnemu decembru, prav gotovo, ne? Seveda, to zmeraj, tak če zdaj, ko imamo ponovem spet božične koncerte ali pa vsaj predbožične koncerte, Miklavževe koncerte recimo, ne izvajamo pa tistih skladb, ko so silvesterski poljub, ker jih ljudje tako ali tako že cel december poslušajo in najverjetneje jim grejo že čez glavo, če bi še morali še enkrat. Vsi člani orkestra so navduševali polno številno občinstvo, še posebej odlični instrumentalisti v jazz variacijah v svojih solo partih, kot jih zmorejo le vrhunski mojstri, kar je poleg vokalnih solistk, ki so skupno zapele zaključno skladbo Tristeca v aranžmaju Romana Fonde z ritmom brazilske sambe pritegnilo celotno občinstvo v skandiran aplavz. Med navdušenimi poslušalci je bil tudi naš celjski župan Matija Kovač. Ni prazničnega decembra brez tradicionalnega koncerta Žab. Vesel sem, da je dvorana spet pokala po šivih od zadovoljne publike in odlične glasbe. Tako da res, res lep večer in hvala Žabam za ponovno čarobno doživetje. Več o Miklavževem koncertu Big Banda Žabe Celje in odmevih nam ter o orkestru pa v reportaži v eni od naših naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. V 19. krogu nogometnega državnega prvenstva sta bila kluba z Celjskega polovično uspešna. Rogaška je na gostovanju pri Bravu izgubila z 2-3, Celjani pa so na gostovanju pri Aluminiju v Kidričevem zmagali z 3-1 in obdržali zajetno prednost pred najbližjim zasledovalcem Olimpijo iz Ljubljane. Celjani so na tretji letošnji tekmi proti Aluminiju prvič zmagali in dosegli svojo četrto zaporedno prvenstveno zmago. Svojo terensko premoč so igralci Damirja Krznarja kronali v 32. minuti, ko je po podaji Žana Karničnika zadel Gregor Bajde. Vsega 2 minuti kasneje so Celjani vodili že z 2-0. Luka Bobičanec je podal z desne strani, Damjan Vuklišević pa je premagal domačega vratarja Pridigarja. Nove 3 točke vodilnega moštva lige je 11 minut pred koncem tekme z odličnim strelom z okrog 20 metrov potrdil Mark Zabukovnik. Zadetka se še nisem pogledal, tako da težko rečem, ampak mislim, da je prišel v pravem trenutku, da smo v bistvu ubili tekmo, ampak ja, ponudila se mi priložnost in sem jo izkoristil. Časni zadetek za Aluminij je v sodnikovem dodatku dosegel Tin Martić. Jako teška utakmica za nas, definitivno. Čestitke Aluminiju kao dobrom takmacu, držali su nas... Zelo teška tekma je za nami. Aluminij je bil zelo agresiven in gibljiv. Dolgo so nas držali v negotovosti. Potrebovali smo priložnost, da dosežemo gol in tekmeca prisilimo, da se odpre. To se je zgodilo v pravem trenutku. Povedli smo 1-0, na to hitro dosegli še drugi zadetek in vse je bilo veliko lažje. V nadaljevanju je bilo tekmo potrebno kontrolirati in pripeljati do konca. Tekma sploh ni bila lahka, na njej smo porabili tudi veliko energije. Še naprej smo osredotočeni samo sami nase, zbiramo točke in to je najbolj pomembno. V tem slogu moramo tudi nadaljevati. Koncentrirani smo le na svoje težave in svoje moštvo, drugi nas ne zanimajo in tako se bomo obnašali tudi v bodoče. Nismo bi na našem nivoju, važne so 3 točke, da nadaljujemo naš zmagovalni niz in to je v bistvu najbolj pomembno. Rogaška je na gostovanju v Šiški že v prvem polčasu ostala brez izključenega trenerja Oskarja Drobneta. Gostitelji so vodstvo prišli v finišu prvega dela, ko je Vodiška premagal Jakov Gurlica, ki je bil natančen iz prostega strela.
V drugi polčas so bolje vstopili Slatinčani, ki so prek Nejca Gradišarja izenačili v 67. minuti. Tri minute kasneje je Rogaška povedla iz najstrožje kazni, ki jo je zanesljivo za svoj že sedmi zadetek v sezoni izvedel Nejc Gradišar. Nepopustljivi gostitelji so v 84. minuti prek Luke Štora, ki je zadel z diagonalnim strelom, izenačili. Pet minut kasneje pa je zmago Ljubljančanom zagotovil Matej Poplatnik, ki je postavil končni izid Bravo 3, Rogaška 2. Čudna tekma, prepočas brez nekih priložnosti. Mi, bom rekel, dve, tri napake, ker nas je zopet kaznovalo, neodgovorno, namesto da žogo predstavimo za zadnjo linijo. Zgubljamo žoge v položaju za kontro, to se nam je zgodilo pri prvem golu. Drugi polčas, po menjavah smo bili zelo dobri, dosegli dva zadetka, hitro obrnili tekmo v našo korist. In pa pol, bom rekel, neverjeten padec koncentracije. No. Tri dni opozarjamo ekipo na to globino, igramo s petimi, da ja ne bomo in mi puščamo te globine. Zopet smo dobesedno nasprotniku podarili ta dva zadetka in moramo na koncu reči, da je Bravo bil boljši za en zadetek in zasluženo zmago. Rogaška bo v zadnjem jesenskem krogu v nedeljo gostovala pri Olimpiji. Celjane v sredo najprej čaka nadaljevanje prekinjene tekme proti Kopru. V nedeljo 17. decembra pa bodo v 20. prvenstvenem krogu gostili Muro. Po noči se bo razjasnilo. Po nižinah notranjosti ter tudi na Primorskem bo megleno ali pa se bo zadrževala nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -3, ob morju okoli 5 stopinj Celzija. Jutri zjutraj in dopoldne bo v višjih legah še sončno, po nižinah pa megleno. Popoldne se bo od zahoda oblačilo. Zvečer bo v zahodnih krajih začelo rahlo deževati. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, v južni Sloveniji od 10 do 13 stopinj Celzija. Do srede zjutraj se bo povsod pooblačilo. Padavine bodo čez dan zajele večji del države. Meja sneženja se bo proti večeru spuščala do nadmorske višine okoli 1000 metrov. V četrtek bodo padavine ponehale, od zahoda se bo jasnilo. Na Primorskem bo zapihala burja. Z vremensko napovedjo zaključujemo dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in ne zamudite nas znova jutri. Nasvidenje.